tisto, kar je zaenkrat očitno, da pošiljajo v eter različne občutke glede učinka pogajanja, to, da se Britanci še niso povsem odločili, ne, kako bodo, oziroma kakšna je njihova enotna politika do teh treh konkretnih vprašanj in da se bolj zatekajo k tako imenovani pragmatičnosti ali pa praktičnosti, skratka k večji fleksibilnosti. Seveda Evropejci oziroma evropska stran pa ustraja, da ta optimizem pragmatičnosti mogoče ni najbolj utemeljen glede na to, da se Britanija prostovoljno odločila, da odide, da je nihče ni silu, da zapusti in da zdaj seveda na ta način mora nositi tudi svoje posledice, tudi zato, ker pač Evropska unija zaradi tudi svoje strukture ne more ostati v negotovem položaju. To seveda je povezano tudi z zelo preprosto zadevo, v kateri teče diskusija, da kar se tiče volitev in sicer kar se tiče politov v letu 2019, oziroma na drug način, kaj se bo zgodilo z izpraznjenimi 73 sedeži, ki bodo ostali po izhodu Britancev. Zdaj, tisto, kar je trenutno v obravnavi na odboru AFCO, je, da se do izstopa Velike Britanije ohrani enaka porazdelitev sedežev, kot velja ta mandat, takoj, ko bo izstop pravno veljaven, pa naj začne veljati nova porazdelitev in po tej novi porazdelitvi naj bi poslanci tu zasedali svoje mesta. Razdelitev naj bi temeljila na načelu degresivne proporcionalnosti, to pomeni, da nobeno držav članic ne bo zgubila nobenega sedeža. In za prerazporeditev naj se uporabi najmanjše možno število izpraznjenih sedežev, z Brexitom se izprazni 73 poslanskih sedežev. Se pravi, po novi porazdelitvi bi parlament štel potem 699 sedežev plus predsednika, 22 od 73 sedežev ne bi se razporedilo med države članice, ki pridobijo od 1 do 4 sedeže. Preostalih 51 sedežev ne bi se pa prihranilo za prihodnje širitve EU in za tako imenovane transnacionalne liste, če bi do tega prišlo. Slovenija v tem scenariju ne ohrani svojih 8 poslanskih mest. Nekaj, kar je nedvomno, kar se bo v vsakem primeru zgodilo, je, da ne bi teh 20 oziroma 22 sedežev vseeno razdelili zaradi poprave krivic iz preteklosti, kjer se ni upoštevala ta degresivna proporcionalnost, kjer so bile nekatere države praktično škodovane. Ne, to je fakt. Zdaj pa, če širitve ne bi bilo, če bi bil to zaprt proces, potem bi lahko rekli v duhu racionalnosti, dajmo te sedeže pravzaprav zmanjšati, skrčiti parlament, skrčiti službo in s tem prihraniti tudi toliko milijonov evrov. Ampak tisto, ne gre skozi 20-30 let, ne pa je to, da bi imeli samo en sedež. Da ni potrebne selitve. In to je, kar velik prihranek na letni ravni, če se ne bi bilo treba seliti vsak mesec iz Bruslja v Štrasburg. Glede na pogodbo, seveda je potem, po mojem mnenju, lahko sedež samo v Štrasburg. To je bil eksperiment, ne, ki se zdaj kaže v vsej svoji razsežnosti v tem smislu, kaj to v resnici pomeni, ne, pa še bo imel učinke, ki bodo absolutno delovale protivnetno še komu, ne, da bi se lotil podobnega podviga, ne, ker to je res povezano z ogromnimi stroški, z ogromnimi tveganji, z ogromno nepredvidljivostjo, pa res izgubo enega trga, 500 milijonskega, ne, ki je na nek način v tem globalizmu, ki ga doživljamo vse neko varnost, saj notrnjo ponujal, ne. Sam, ne, samotni jezdec v tem svetu je pa slabš kot Don Kihot, ne. Ne, je pa verjetno zelo, zelo tvegano, tako približno kot tisti mladiči, ne, ki se rodijo, ki grejo prvič na plano, pa ne ve, ki bo prvi plenilec pojedel. Ne. Če imajo srečo, preživijo, ampak je vprašanje, koliko časa. Tako da sigurno znotraj tega lažje rešuješ težave kot sam zase. Ne. Tema Evropskega javnega tožilstva se je pojavila že v letu 2013.
takrat, kar botrovalo je, da kar nekaj držav je nasprotovalo temu tako imenovanemu novemu organu, zato ker se ni točno vedelo, kaj bi ta organ počel. Zdaj ne bi se stvar premaknila iz mrtve točke. Sodelovalo ne bi samo 20 članic, ne vse. Recimo zanimivo, ne sodelujejo Irska, Danska, Švedska, Nizozemska, Poljska, Madžarska, Malta. Te države ne bodo sodelovale pri ustanavljanju tega neodvisnega tožilca. Ne bi pa dobil pooblastila za preiskovanje pa pregon kaznivih dejanj, ki škodijo proračunu EU, se pravi korupcije, goljufije v zvezi z sredstvi EU, pa čezmejne goljufije na področju DDV. Zdaj, zadeva se sliši seveda tako zelo pomembno, ker če se na drugi strani reče, da so nacionalni parlamenti zaradi teh čezmejnih goljufij vsako leto izgubili najmanj 50 milijard evrov prihodkov, in da približno kar nekaj milijard na leto se ustvari na podlagi teh čezmejnih goljufij na različnih področjih, ne, je seveda treba nekaj storiti, ampak zaenkrat smo bili zelo srmežljivi pri reformah davčne zakonodaje, pri konsolidirani davčni osnovi, pri razkrivanju dobičkov pravnih oseb in mislim, da tudi pri tem tožilstvu se bo seveda zapletlo. Ne? Zapletlo v smislu, katera pooblastila, po katerem pravu bo sodu, oziroma bo tekel postopek, kako bo zgledal ta njegov ustroj, ne? Ker ena ideja je, da bi imel vsaki državi članici izpostavo, ki bi potem skrbela za sodelovanje na terenu, kjer bi obstajal ta znak, oziroma kjer bi ostali znaki teh goljufij. Je pa se problem, po mojem mnenju, v pravnem okviru, kater pravni okvir čezmejnih ravnanj ne, se bo, oziroma kazenski postopek, ki se bo pri tem uporabil. Ne. Kot veste, mnoge stvari padajo zaradi kazenskega postopka in govorimo o tožilstvu. Ne. In zdaj, če sem malo provokativen, to bo pa potem sodu, če govorimo o tožilcu. Kaj pa, če imamo tožnika, rabimo še sodnika. Ne, zdaj vprašanje, kam bo predal ta tožilec svoje ugotovitve. Ker težko si predstavljam, da bi tožilec na nek način preiskoval, vodo preiskaval in potem še kaznoval. Ker to je, hočem samo upozoriti, ker to je podoben problem, kot se je pojavil pri Olafu. Prvo se pričakuje, da se bo sploh odločilo, ali se ta zadeva v osnovi podpira, potem se bo šlo pa v razpravo, kako ne bi se delal ta pravni okvir. Zdaj gre predvsem za politično odločitev, ali gre za, ali je pripravljeno za neko tako obliko prisotna ali ni. Sam mislim, da ravno pri takih stvarih, ne, samo politična odločitev apsolutno je premalo, ne, da če ne bo pri tem neke ustrezne pravne podlage, nekega pravnega okvirja, ki bo dajal zagotovila, da tukaj ne bo šlo samo za nekaj, kar bo ustvarilo vtis, ne bo imela pa nobenega efekta, se mi zdi, je nesmiselno iti v stvar. Tako da, se mi zdi, da zadeva mora biti zelo, zelo, zelo utemeljena, da bi dobila podporo. Čeprav tako, med prvimi vtisi, ne, seveda nihče ne bo rekel, da je proti, ne govorimo o političnih skupinah, preganjanju kriminala pa davčnih utaj. Mi imamo Evropsko sodišče, pa sodišče za človekove pravice, pa, ampak tukaj govorimo pa o kaznivih dejanjih, ne? Tukaj govorimo pa ne govorimo o kaznovanju v finančnem smislu, tukaj govorimo pa o drugih oblikah, ne? Zdaj pa, tukaj pa ni isto več, ne? Tukaj pa ni več možno interpretativnih sodb, ne? Ko jih prebereš, točno ne veš, kaj je mislil tist, ki je to pisal, ker so možne različne razlage. Tukaj pa ni, ne? Tukaj gre pa za poseganje v neko svobodo, ne? Tukaj pa drugače, ne? To je pa v latinščini se reče nullum crimen sine lege, ne, ni kaznivega dejanja brez pravne podlage, ne. Pa če še tako nemoralno, ne. Ne, govorim tako, ne, da pač tukaj so te distinkcije, ki mogoče nekateri bolj motijo, ne,
druge pa manj. To gre pripisati tako imenovanemu dialektičnemu materializmu. Ne, in tako imenovanemu geslu Panterej, ne, da nikoli ne stopiš dvakrat v isto reko. Ne, skratka, vse se spreminja in tudi te odnosi znotraj držav se spreminjajo, nič ni večno in to, kar se skozi podarja, ne, tudi mir ni trajen in večen. Ne, in tudi ta razmerja so zelo občutljiva, zelo krhka, kar se vidi rekel, po celem svetu. Tako da, če smo nekako spali ta 70-letni spanec miru in blagostanja, ne, so se stvari v zadnjih 4-5 letih začele dramatično spreminjati, ne samo v Evropi, zaradi begunske krize pa finančne, ampak tudi v svetu, to, kar se zdaj dogaja, ne, tudi v odnosu med Korejo, Trumpom, ne, po drugi strani Rusijo, ki miri strasti in poziva k strpnosti in sodelovanju, ne, in ko Rusija začne s tako retoriko, nas more res skrbeti.